Danes se ukvarjamo s tem tiskalnikom C235, precej popularen model. Kartuše izgledajo pa takole. Dizajn je zelo podoben original HP-evim. Tale čip me edin skrbi, če bo delal brez čipa. Poglejmo. Kartuše se menjajo tole sredi. Predalček se potegne ven in se potem tole zamenja. Tegale, pa tegale je treba dati na stran in potem jih samo tako gor cek. Zdaj se na cek zakleneš in pojmeš noter cek. Ok, probaj. In sicer sem si pripravil test z originalom in test z našim tonerjem. Pa poglejmo pod mikroskopom, kakšne so razlike. Potale nek napredni mikroskop in primerjali odtise. Pa dajmo. Najprej pogledamo original. Tukaj so precej masne črke. Evo, tale trojka ugasno, tega ne bomo rabili. Evo. C, 2, 3, 5. To je original toner. Pogledamo zdaj še našega. Odlično. Jaz tole, ko gledam od blizu, bi se rekel, da je naš bolj pokriven. Zdaj pa jih postaviti enega drugega. Ja, težko boste na posnetku primerjali. Razlika je zelo majhna, res, ampak kvaliteta je vrhunska. Na našem in originalnem, ko da zdaj bomo obnovili, še vse barne tonerje. Stranka bo zadovoljna in prihranila bo ogromno denarja. Imaš tudi ti, Xerox C235. Lahko ti mu povedal. Zdaj pa ta del, ki ste ga vsi napeto čakali. Poglejmo, kako se izklopijo čipi. Prav, treba je tale meni potrebščine, posodilo za potrošni material in tole dati izklop. In potem vam takole kažu, da je pač stanje nizko, ampak to lahko ignorirate, to ni pomembno.